še vedno grejo stolčki, na katero so sedeli, kaj ti pri obici pri roke, obraz, noge. In ker je on pač najprej desno, pa pol levo, ne da bi zdaj nekakšno drugo razlago. Ne? Ker, ko pravijo, tudi če ti recimo določene molitve enkrat ne moreš narediti, dovolj, da že pomisliš na Boga. Ne? Ženske hodijo mušeje, ampak nasplošno ženske hodijo manj mušeje. Ne? Za ženske se priporoča, to že piše v hadisih in koliko rano, ne, svetem Koranu, ne, ženske molijo doma. In sicer najbolje je, da vse ženske v hiši molijo skupaj. Ker molitev v skupini je 40% več vredna, kot molitev posamezno. Pa je to v bistvu samo za koncentracijo. Vidite, kako imajo nogo, no to je tipično. Gledajte, ta noga desna, a ne? A vidiš, to desno ima tako, a ne? To so bolj desno. Levo pospedovar, čist desno pa to, ja. To prav tako, ne. Prav tako moš vidi, ne. Kljub temu, da so že vrotne molje, še enkrat. To je zelo pačko. Za primerjavo diva, ne, ni res skor sam kamen bil. Ne, pa tudi, če gledajte kamene, ne, tako ti je rekla, no ne, ne smije jih noter, te še dovolj, je rekel tudi šlo. Te pa, jako bilo še jaz. I don't know how to finish that.
so se začele ženske pritoževati in med od tistega časa dalje so ženske trgovke v Taizu. Ampak verjetno ste jih včeraj res veliko videli, no? Če ste bili dol. Ste videli, ne? Ponovati manj tega.